Čaka, smo mi že začeli? Ja, Andro sem. Okej. Oh, Vikaudro suki, evo ga. Kje ste zmaji, legende moje? Jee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 
do celega sveta, celo Slovenija ga pozna. Prav tu. Prav gamer. Jesus Christ. Dolgo časa se nismo videli, jaz sem bil na morju, prej sem bil bolan. Skos ima izgovore v glavnem. Skos sam izgovori, res je, na kratko. In zaradi tega, ker sem tok mankov. Se moraš odložiti, ne? Se moramo odložiti. Točno tako, kaj Jakob povedal. Glavni point tega videa, no giveaway. Evo ga, no giveaway za to, da se odložim, zato, ker me toliko časa ni bilo na streamih. Zmaj, dobite 16 GB RAM-a. Imamo dva stika po 8 GB. Tako da zdaj je na vas, ali se boste odločili, naredili bomo anketo. Na vas je, ali bomo podarili dvakrat po 8 GB, se pravi, da imamo dva zmagovalca, ali pa 16 GB v kosu, se pravi, da imamo samo enega, ne. To se boste odločili vi, to je vse na vas, bomo imeli v bistvu tukaj demokratični sistem, ne. Če ti tako, temu tako rečeš, ajde, ne. Ajde. Zmajčki, kako sodelujete? Za sodelovanje v nagradni igri boste lajkali, subscribali in napisali v komentar hitrost. Dobar, gremo zdaj, izber se. Hitrost. Jaz sem hiter. En zmaga, 42 izgubi, tak je pospravam za zajtrk. Zajtrk? Kaj če bi mal jedu? Zajtrk bi mi pasil. Ne, ostati zbran. Hitrost. Čak malo, si spol? Dava še en bonus. Dala še en bonus. Kaj še bonus? Ja, v komponentko trgovini Vic 3 za 3% popusta. Si za? Dobro. Si za? Ok, v glavnem, tudi to je novost. Zmajčki moji, karkol bo kdorkol od vas kupoval pri komponentku. Sploh zdaj se še splača, kdor še ni ponudcev bonov, digitalnih bonov, jih lahko naučite pri komponentko. Uporabite zraven še kodo, ki jo pišete ob plačilu. Ni dost, ampak če imate veliko količino, potem se splača, se meni zdi, no. Ja, pa tako, ani boš malo popust tako kar nič. Ja, a je tako. Boš kar nič. Okej. Deš na eno Coca-Cola, pa ja. Kakol sladoled. Evo, ena kepca sladoleda več za svojo punca, tako da, ja, če imate, ne. Ali pa za fanta, ne. A veš. A ja, ženska ima tudi, ne. Ja. Zdaj vemo, da imamo Kajra tukaj nekaj spremlja. Točno. Ja, tvoja Kajra, ja. A že kaj zna Rocket League, si jo naučil že? Ne zna. Okej, okay, jo bo... Ne, sej, če dalje boljše. Jo bo Jumper naučil, ne skrbi. ti je kaj dosti, te boš naučil. Ej, naravaš biti nesramen, okej. Pa mi dva snemava ne na kameri sceni ena Jakob, ampak bi mogla snemati na kameri dve, klele, da mava tole. Ja. Seven hours later. Brez okvirja sva snemala. Ja, dobro, ne, kaj. Ful. Hudi smo pač, ne? Koliko sva huda, ne? Ja, še enkrat, tukaj gor vidite sponsor, komponentko. Pa spet sem na robe pokazal. Kle, stari, kle na plano. Kle, tkole, evo, tko. Ja, v glavnem, še enkrat zmaj, prenovljeno stran imajo komponentko.si, pejte si pogledat. Naročite, unovčite bone, karkoli rabite, splača se, čeprav je vsa elektronka rabljena, se splača. Jaz sem, lih sem dubil nov komp, a ga pokažem. Ga bom sliko. Ne, so ga že videli. So ga že videli? Ja. No, ne vem, lahko pokažem v videu, ne. No, v glavnem, ja, lahko posnameš, dele, ne. Jo, lodam to. Ah.
Okay. Zdaj smo vse pokvaril. Okay, zdaj sem vse uničil. Ja. Hopo, zdaj sem matr prej, zdaj pa spremaknem vse. Sem pa se zajemal. Ja, vse si da. Normalno. Ja. Kaj roke tliko. To bomo spustili, ne? Ja, to rešemo. To bomo spustili. Okay. To je z najne strani za tale video čisto vse. A čisto vse to že, ali? Ne vem. A je? Ja, ne vem, tebe sprašujem, ne vem. A imaš še kaj za povedat? Imaš ti še kaj za povedat? Lepo se mejte, adio. Wow! Wow! Ful, izjemen gost, izjemen gost. Vem. Ok, ej, zmajčki, lepo bote, se vidimo na kakšnem streamu. Tako je, sodelujte, mogoče boste žrebani za tale delovni pomnilnik. Nič, fajn bote, mejte se, uživite poletje, kar se da. To je to, se vidimo.